mora nekdo, ki naredi nekaj dobrega za vse nas, za širše družbeno dobro, na koncu postati žrtev. Za ponazoritev vam bom naslikala eno situacijo iz resničnega življenja. Spomladi, leta 2020, pride do nekontroliranega izliva odpadne komunalne vode v reko Savo. Okoliški prebivalci so to opazili, postali so zaskrbljeni, zato ker se je zadeva ponavljala. Začeli so opozarjati pristojne na občini in inšpektorat. Zadeve se niso uredile. Znotraj komunalnega podjetja je tam zaposlena laborantka vzorčila vodo iz odpadnega jaška. Nekega jutra, ko je odprla omarico za vzorce, je ugotovila, da je nekdo zamenjal vzorec vode. Odvzela ga je prejšnje jutro po enem od takih nekontroliranih izlivov, ko je bila voda že na pogled umazana, sedaj pa je bila čista. Na zadevo je opozorila pristojne, a začela je doživljati kar naenkrat pritiske. V enem trenutku so ji celo prepovedali jemati vzorce takrat, ko je bila voda že na videz umazana. Nekoč se je v enem takih podobnih primerov pokazalo, da je v vodi prisotna količina fosforja bila kar 25-krat presežena nad dovoljenimi vrednostmi. Če je fosforja v vodah preveč, to povzroči pretirano rast alg. Ko pa se to zgodi, začne umirati ribe in ostale živa bitja, ker ostanejo brez kisika. Skratka, občani so opozarjali, laborantka je opozarjala. Postala je žrtev vseh hujših pritiskov. Ker je bila očitno nemočna, se je po pomoč zatekla na pristojno inšpekcijo in na policijo. Epilog. Uvedene so bile preiskave, potrdile so vsa sporna dejstva, vodstvo komunalnega podjetja je bilo obsojeno zaradi finančne prevare in zaradi okoljskega kriminala. Novo vodstvo komunalnega podjetja je saniralo čistilno napravo in naša laborantka je postala zaposlena leta 2020. Žal, konec te zgodbe zares ni bil tako lep. Kaj se je v resnici zgodilo, potem ko sta bila inšpektorat in policija obveščena o zadevah, vam bom zaupala nekoliko kasneje. Dajmo vsi skupaj razmišljati sedaj o tem, kako ta družba in mi kot posamezniki v njej sploh delujemo, se zanašamo na neko sosledje dogodkov, da se počutimo še kar varne. Ja, imamo pravila, a ne? Sklenili smo družbeni dogovor, v katerem veljajo neke formalne in neformalne norme. Recimo, lahko je nekaj čisto enostavnega kot to, da gremo v trgovino. Če tam nakupimo stvari, ki jih potrebujemo, vemo, da moramo plačati na blagajni, preden jih odnesemo domov. V nasprotnem primeru bi se lastnik trgovine lahko poslužil intervencije varnostne službe. Lahko pa je neko neformalno pravilo. Recimo, kako bi to delovalo? Lahko pa nazorimo s primerom, če bi nekdo za vašim hrbtom zdaj na glas žvečil kokice. Verjetno bi mu vi in sosedje namenili poseben pogled. In najbrž bi že to bilo dovolj, da bi se oseba utišala, ker zdaj tukaj poslušamo govore, a ne? V življenju pa ljudje počnemo tudi bolj resne in nevarne stvari. Primer ene vsakodnevne nevarne dejavnosti, ki jo verjetno večina nas tukaj počne, je vožnja z avtomobilom. Kako nevarna bi ta šele bila, če ne bi poznali desnega pravila? Ali če ne bi zahtevali tehnične izpravnosti vozil, ki se vključujejo v cestni promet? Vzemimo zdaj za primer še poslovno dejavnost. Recimo, da smo podjetje in prodajemo hrano. Povsem jasno nam je, da morajo ta živila izpolniti neke standarde za varnost živil. Velikokrat so potrebni laboratorijski testi, ki nekaj stanejo. Zamislimo si samo, kaj bi bilo, če bi nekdo dajal na police hrano, tehnično opremo ali celo zdravila brez ustreznih testov ali z lažnimi licencami, ki so cenejše kot prave, ne? Sploh ne pomislimo na to, ne? Ker zanašamo se, da
neki standardi delujejo. Pričakovali bi, če ne drugo, da bi neka pristojna inšpekcija nas pravočasno zaščitila. No, na tak način pa žal, včasih, ko igramo po teh predvidenih pravilih, ena skupina igralcev začne igrati malo po svoje, v smislu, da upognejo družbeni red, v škodo ali celo v nevarnost drugim igralcem, zaradi zasebne koristi. Takrat se želimo zanašati na dobro obrambo. Pričakujemo, da bo sodnik piskal favl. No, vidite, v resničnem življenju, na tem našem igrišču življenja in dela, največkrat ni tako veliko občinstvo. Včasih je obramba oslabljena. Sodnik včasih prekrška ne vidi takoj. In takrat je cena te dolgotrajnosti od začetka nastajanja škode in do primerne reakcije lahko zelo visoka. Včasih se plača tudi v človeških življenjih. Spomnimo se eksplozije v Bejrutu. Tam so očitno na skladišču držali zelo nevarne snovi izven vseh standardov varnosti. Morda je nekdo za to vedel. Zelo verjetno je za to vedelo več ljudi. Nekoga je zagotovo skrbelo. Morda pa je nekdo drug zamenjal vzorec. Morda je nekdo od tega imel korist. The Economist je po dogodku v resnici poročal, da je zelo verjetno v tem pristanišču bila prisotna korupcija, ki je pomagala, da je prišlo do eksplozije. Kako močno mislite, da si je na stotine tisoče Lebanoncev, preživelih svojcev, brezdomcev in ranjenih prebivalcev Bejruta želelo, da bi nekdo iz tega pristanišča spregovoril, da bi bili opozorjeni? No, vidite, kdaj pa kdaj se pa to dejansko zgodi. Nekdo spregovori in slišijo ga prava ušesa. In na ta način pomaga preprečiti večjo ali manjšo katastrofo. Ljudje, ki kljub nemogoči situaciji zberejo dovolj poguma, v katerih se nabere dovolj občutka nevzdržnosti, da bi bili tiho in spregovorijo, so žvižgači. Žvižgači so danes v večini sodobnih držav tudi zakonsko zaščiteni. Evropsko sodišče za človekove pravice se je izreklo, da je žvižgaštvo človekova pravica. Evropska unija je že več kot pred 2 leti sprejela direktivo o zaščiti prijaviteljev. Sklenili smo družbeni dogovor, da so žvižgači pomemben del obrambe družbenega reda, javnih dobrin in varnosti. Kaj pa žvižgača loči od ovaduha, špiclja, izdajalca? Vse to so namreč nalepke, ki se skušajo nadejati tudi žvižgačem, zato da bi se jih oslabilo. Ali pa morda zaradi nerazumevanja, kaj žvižgaštvo zares je. Torej, žvižgač pomaga obraniti javno dobro. Tiste dobrine, ki so vsem nam najbolj dragocene. Medtem ko se ovaduštvo vsekakor ni uporabljalo za varstvo družbe in javnega interesa, ravno nasprotno. Uporabljalo se je za namen krepitve elit, največkrat političnih. Ovaduštvo je imelo za cilj izločiti vsakogar, ki misli drugače, v nasprotju z zapovedano ideologijo. Dobro, poglejmo zdaj nekaj svetovno znanih primerov, ko so žvižgači pomagali svet spremeniti vsaj malo na bolje. In tako ne moremo mimo Edwarda Snowdena. Njegova razkritja so nam razblinila vsak dvom o tem, ali države izvajajo množičen nadzor nad civilnim prebivalstvom. Frances Haugen, podatkovna inženirka in bivša zaposlena pri Facebooku, je razkrila, kako algoritmi Facebooka pomagajo širiti lažne novice. Kako Facebook dejansko z njegovo pomočjo se celo trguje z ljudmi, omogoča komunikacijo med teroristi, poslabšuje psihološko stanje in odvisnost mladostnikov, za kar vse Facebook dokazano ve in namenoma nič ne stori. Frances Haugen je rekla, včasih so žvižgači edina priložnost, ki jo javnost ima, da se zaščiti.
In s kakšnimi primeri se srečujemo na Slovenskem centru za zaščito žvižgačev, iz katerega prihajam? Nekdo je razkril večmilijonsko davčno utajo. Veliko žvižgačev opozarja na zlorabo javnih sredstev, celo v javnem zdravstvenem domu. Nekje se kršijo pravice najetih delavcev. In ja, tudi slovenski žvižgači opozarjajo na prekomeren nadzor policije nad civilnim prebivalstvom in na okoljski kriminal. Ko pa žvižgači spregovorijo, se jim največkrat doživijo naval maščevanja, da bi se jih čim prej utišalo, še posebej, ko gre za primere visokega profila. To pomeni, da so vpletene osebe, ljudje z veliko oblasti ali druge oblike moči, ponavadi tudi denarja. No, in v takih primerih tipično opažamo, da so žvižgači žrtve množičnih pritiskov, podtikanj, izsiljevanj in na koncu jih izločijo iz delovnega okolja. Tudi groženj. Nedvomno najbolj prepoznaven slovenski žvižgač, Ivan Gale, tudi soustanovitelj Centra za zaščito žvižgačev, je javno večkrat povedal, da je on in njegova družina bila žrtev tudi groženj na življenje. No in kaj se je zgodilo zares z našo laborantko iz začetka te zgodbe? V resnici takrat, ko so bili inšpekcija in občina opozorjeni na dogajanje na javnem komunalnem podjetju, je bila ona na koncu odpuščena iz službe. Več kot leto in pol je bila v hujši finančni in psihološki stiski, ona in njena družina. Na komunalnem podjetju se ni nič zgodilo, ker vodstvo je še vedno isto, čistilna naprava še vedno ni sanirana in izlivi onesnažene vode se še nadaljujejo. Po letu in pol je dobila pozitivno sodbo, da je bila po krivici odpuščena, a še danes je brez zaposlitve. Ta trenutek vam še ne morem reči, spregovorite in vse bo okej. A stvari se spreminjajo. In kaj lahko vsak od nas naredi, da okrepimo ta družbeni mehanizem žvižgaštva? Žvižgačev ne izločimo. Velikokrat iz strahu pred maščevanjem žvižgače zapustijo še najbližji sodelavci in prijatelji. Ne storimo tega. Drugič, poslušajmo. Včasih cela ekipa vidi samo zaklad na koncu prerije. Nekaj jih vidi prepad in mogoče bo eden opozoril. Poslušajmo ga. In če boste žvižgači kdaj prisiljeni postati sami, vam sporočam, da vam ni potrebno biti osamljeni jezdec, ker tudi pri nas obstaja podporno okolje. In včasih nasvet na začetku lahko bistveno spremeni vašo končno usodo. Če bomo skupaj vsi v tej družbi ustvarili okolje, v katerem bo nepredstavljivo, da so žvižgači žrtev maščevanja, maščevalci pa nedotaknjeni, potem bo svet lepši. In potem bom lahko brez premisleka tudi svojih hčerki lahko rekla: ljuba Evi, vedno, ko bo nekaj hudo narobe, spregovori in vse bo v redu. Hvala. Thank you.